Hoteli, ki sodijo v okvir športnega centra Pohorje, so dobro zasedeni. Hotel Bolfenk in Videc sta polna, apartmani so zasedeni 35%, hotel Arena pa skoraj 50%. Zasedenost na Pohorju je predvsem, se lahko zahvalimo nogometnemu turnirju, ki smo ga organizirali za prvomajske praznike, na katerega so prišla ruski državni prvaki, Crvena zvezda iz Srbije, Maribor in pa GAK. In seveda z temi športniki smo tudi polovico teh hotelov zasedli. S takšno zasedenostjo pa se ne morejo pohvaliti manjši hoteli, ki ležijo ob vznožju Pohorja. Pri njih turistov skoraj da ni. Ne opažamo, da bi zaradi praznikov bilo kaj večji obisk turistov. Večinoma so to gostje, ki so tukaj iz poslovnih razlogov. Glede teh bi pa lahko rekla, da jih je bilo celo malo manj kot drugače. Na turistično-informativnem centru v tem času beležijo večje število avstrijskih, nemških in italijanskih gostov. Njihovo število pa bi bilo, kot pravijo, večje, če bi bilo v Mariboru več zanimivih prireditev. Drugače v samem centru mesta pa na žalost res ni nobenih prireditev na prostem, ki bi tudi privabila tujce. Ne? Seveda ob tem času zelo težko organizirati, ker dejansko, če ni Mariborčano, se pravi, ni tiste kritične mase ljudi, za koga bi lahko kaj večjega napravo, da bi se te zadeve tudi ljudje udeležili. Tako so tuji gostje, ki se ne bodo udeležili kresovanj in pohodov, v tem času obsojeni predvsem na oglede galerij, muzejev in stare trte.